mladim rad rečem, razmisli, kaj bi želel delati čez 10 let. In potem, ko opredeliš, kaj bi želel delati, se vprašaj, kaj pa moram vedeti za to, da bom lahko to delal. Ne? In potem si na ta način nekje zastavil cilje, si lahko tudi preveril, katere sposobnosti to zahteva in se moraš vprašati, ali imam te sposobnosti ali ne. Lahko se tudi pogovoriš z nekim strokovnjakom, ki to poskuša oceniti in ti svetuje. Potem seveda pa ostane tisto, kar ti strokovnjak teže svetuje, to je pa vztrajnost. In športniki bodo znali povedati, ne, da se trening prične, ko nastopi bolečina. Ne, se pravi, ti brez truda, brez vložene ali pa bolečine, ne, ki jo moraš s tem prenesti, ni napredka. Tako da vztrajnost, zagnanost. Drug pomemben segment je pa biti inventiven in inovativen. To je pa ločena sposobnost. Vsaka invencija, vsaka inovacija je v bistvu genialni akt. Zdaj je samo vprašanje, katero znanje vi v to inovacijo vključite. Če je to znanje srednje šole, je to še zmeraj genialni akt, ki ga bo pa lahko zelo hitro, ki bo pa zelo hitro lahko prekopiran, ker je milijone, da ne rečem milijarde ljudi je, ki to vse razumejo in lahko zadevo ponovijo. In ponoviti je enostavno, kreirati je to, kar je težko. Na akademski strani smeri rečemo, težko je z industrijo komunicirati. Ne? Verjetno nekaj podobnega reče industrija. Ampak to so v bistvu naši študentje. Ne?